na premogovniku je tudi znano, da podjetje, ki hoče biti poslovno uspešno, mora biti tudi energetsko uspešno. Mi smo lani obljubili tukaj na teh dnevih energetike, da bomo se trudili še naprej biti energetsko uspešno podjetje in da bomo zmanjševali stroške in tako pripomogli k nižji ceni premoga, ki je nekako naš cilj 2,25 € za gigadžol. Vsekakor mi zmanjšujemo stroške za energente, ki jih uporabljamo pri lastni proizvodnji, tako za osnovni proces pridobivanja premoga, kot za podporne procese. Je pa lani bila tukaj dana obljuba, da bomo dobili standard ISO 50001, to je standard upravljanja z energijo in to smo mi lani v novembru dosegli. Nam je SIQ certificiral, mi smo imeli precej aktivnosti okrog tega, dobili smo ta standard nekako v 6 mesecih, se pravi od maja do novembra in tudi to je eno od orodij, kako še poboljšati našo energetsko učinkovitost. Energijsko smo vedno bolj uspešni na večjih energentih, proizvodno imamo stabilno, tako da trudimo se po najboljših močeh in to nam je dodatno orodje za doseganje teh naših ciljev. Za ISO 50001, to je standard za upravljanje z energijo. Smo prvi rudnik na svetu, ki smo ta standard dobili in smo prva firma v Sloveniji, ki smo dobili 50001. Je že nekaj firm, ki imajo 16001, to je evropska norma, ISO pa je mednarodna norma. No, mi se odpiramo tudi na ven, zdaj premogovnik deluje tudi kot projektantska firma v Turčiji. Poskušamo naš know-how, kako odkopavati debele sloje premoga in to ponujamo v tujini. Imamo pa tudi podjetje, katerega sedež je v Singapurju in delujemo skupaj z azijskimi firmami in tudi vlagamo naše znanje v to. In ravno zato smo mi šli v pridobivanje ISO 50001, ne več v N16001. Mislimo, da je to pač standard, ki nam še nekaj več lahko omogoči.